Dobrodošli v novicah. Več kot eno leto je že minilo od obiska podpredsednice Evropske komisije Vere Jourove v Sloveniji, toda javnost še vedno ni dobila prepričljivih pojasnil, kaj točno je počela tisti dan na ustavnem sodišču, ki pa je, kot vemo, na to pozitivno odločilo o noveli zakona o RTV, kar je omogočilo politični prevzem s statusom nacionalnega medija. Na Evropski komisiji so te očitke vztrajno zanikali, niso pa razkrili zabeležk sestanka s predsednikom ustavnega sodišča Matejem Mačetom ter komunikacijo med kabineti Evropske komisije na temo obiska v Sloveniji in vse komunikacije znotraj kabineta Jourove v zvezi z obiskom. Komisarka Jourova je celo prejela sklep urada Evropske varuhinje človekovih pravic z rokom do 29. januarja letos, a se je Jourova posluževala zavlačevanj in izgovorov. Danes ob 12. uri je Slovenska demokratska stranka razkrila dokumentacijo o obisku Evropske komisarke v Sloveniji. Politično gledano je bilo popolnoma jasno, da je ta odločitev ustavnega sodišča temeljila tudi na vsebini pogovora z Evropsko komisarko. Mi smo želeli samo opozoriti na netransparentnost pri delovanju komisarke Vere Jourove, ki smo jo pač prosili, da nam pošlje nekatere dokumente, da bi lahko potrdili indice, ki so sami po sebi logični. Tudi zdaj na koncu nam niso hoteli poslati tretje točke opomnika, ki je bil pripravljen za pogovore z Ačetom, predsednikom ustavnega sodišča. Niso poslani čisto vsi dokumenti, ki smo jih zahtevali, pa tudi ta, zdaj že znamenita tretja točka, opomnika ponovno ne. Pride evropska komisarka z torbo, v kateri piše, da je odločitev, neka odločitev ustavnega sodišča kontroverzna. In si predstavljate, a bi bilo možno, da bi neka evropska komisarka z takšnimi političnimi stališči prišla v Nemčijo ali pa Francijo. Ocenjevati, kakšna je bila prejšnja vlada, kakšna je ta vlada, a si predstavljate to? Se bi jo aretirali. Ne? Tukaj so se pa slovenske institucije obnašale tako kot časih do Beograda. Ko smo provinca. Slovenija rabi institucije, ki bodo branile slovensko suverenost. Tudi, ko gre za prekomerne posege iz Bruslja. Vse, kar mi ni uspelo dobiti v politično ali upravnem postopku od Evropske komisije, bom poskušal dobiti preko Evropskega sodišča. Mi pripravljamo v moji pisarni in z znanimi sodelavci to tožbo. Zelo temeljito, preden bo pripravljena oziroma preden bomo dali zgodbo ven, bomo prav tako kot danes sklicali novinarsko konferenco in takrat bo se zvedel vse podrobnosti. Čez kakšen teden, ne? Kam in komu bo odšlo 13 tisoč računalnikov, ki jih je kupilo Ministrstvo za digitalno preobrazbo, se še vedno ne ve povsem dobro, sploh pa ne, komu bodo namenjeni. Na ministrstvu pravijo, da bodo računalnike razdelili najšipkejšim, a so ti pol leta po nakupu še vedno v skladišču Intereurope v Logatcu. Na poziv se bodo lahko prijavile zgolj družine, ki imajo vsaj enega otroka v osnovni šoli in ki na družinskega člana ne zaslužijo več kot 230 evrov na mesec. Tričlanska družina torej ne več kot slabih 700 evrov vseh družinskih prihodkov. Pri štiričlanski družini pa ne več kot 920 evrov. A pozor, družine bodo računalnike dobile na izposojo in ne v trajno last. Če ga bo kdo namerno uničil, zakon predpisuje celo plačilo odškodnine. Je pa pri tem najbolj zanimivo, da je ministrstvo samo za skladiščenje do danes plačalo dodatnih 10 tisoč evrov. Prav tako so računalniki brez operacijskih in antivirusnih sistemov. Kdo bo družinam, ki bodo deležni računalnikov, naložil operacijski sistem in antivirusni program, pa se še ne ve. Golobova vlada je v preteklem tednu sprejela novo strategijo na področju priseljevanja, zdaj pa očitno že ustanavljajo nove azilne domove. V dokumentu sta kot cilja opisana tudi prizadevanje za zagotavljanje varnih, zakonitih in dopolnilnih poti in obravnava sovražnega govora in drugih oblik nestrpnosti do priseljencev.
Omenjena strategija je že požela plaz kritik na socialnih omrežjih, saj nameravajo ilegalnim migrantom omogočiti vstop v Slovenijo, čeprav bi mejo prestopili ilegalno in brez izpolnjevanja pogojev za vstop v državo. Vlada je sicer postavila nov azilni dom za ilegalne migrante v Postojni, ki je celo nadstandarden. Ob sprejemu so najprej deležni zdravniške oskrbe, potem jih prevzame matični strokovni delavec. Strokovni delavec bo imel največ 5 oskrbovancev in jih bo spremljal ves čas nastanitve. Prostori so obnovljeni in novi, v marsikateri slovenski bolnišnici ali domu za starejše pa žal nimajo takšnega standarda. Pred dnevi so v vodstvu Gibanja Svoboda potrdili listo 7 kandidatov za evropske poslance, a imen še niso razkrili javnosti. Se pa neuradno izvedelo, da so med njimi Tamara Vonta, Uroš Brežan, Irina Jojeva, Klemen Grošelj, Matej Grah, Maša Kociper in Aleksander Merlo. Zakaj so pustili 2 mesti prazni, sprva ni bilo jasno. Se je pa kasneje izvedelo, da je eno mesto predsednik stranke Robert Golob prihranil za prav posebno osebo, svojo partnerko Tino Gaber. Še več, Gaberova naj bi postala pravnosilka liste Gibanja Svoboda. Če bo izvoljena za evropsko poslanko in bo Golob premijsko mesto zamenjal za komisarsko, bosta skupaj obvladovala še evropsko prestolnico. Kot smo izvedeli, naj bi par že iskal novo vilo v Bruslju. Čeprav je Slovenija majhna država, pa izstopa po nadarjenih posameznikih, ki glas o naši domovini nesajo po vsem svetu. Mednje sodita tudi Sabina Šegula in Peter Ribič, ki sta za letošnjo veliko noč že 12-tič okrasila baziliko svetega Petra. Aranžmaji z rožnatimi in belimi orhidejami, podjetja Ocean Orchids, nizozemskih alstromerij, vrtnic in še drugega cvetja so bili med prenosom velikonočne maše iz Vatikana zaradi barvitosti prava paša za oči. Za vsem skupaj pa je veliko dela, truda in načrtovanja. Prispevek Janeza Hočevara. Cvetje ljudi spremlja skozi življenje in jim ga polepšuje. Poleg cvetja se čustva lažje izražajo in kje bi bil naboj čustev lahko večji kot pa v času svetega tridnevja. Velika noč, največji krščanski praznik, je res da za nami, a tudi letos na sedežu Rimsko-katoliške cerkve ni minila brez slovenskega dotika. Baziliko svetega Petra je okrasila ekipa, ki so jo sestavljali floristi Sabina Šegula, Peter Ribič in Andreja Bartol-Bele, pomagali pa so jim tudi vatikanski vrtnarji. Za večino javnosti je vedno zanimivo vprašanje, kako se je vse skupaj začelo. Leta 2011 sem na podlagi enega članka, ki sem ga prebral v časopisju, poslal mail na slovensko ambasado tu pri svetem sedežu in prvič so nam uredili, da smo prišli samo pogledat. Ko smo prišla iz Sabino prvo leto sem in ko so najo spoznali, z kakšnega testa sva pričela tudi z delom in tako je prišlo povabilo potem tudi v vseh nadaljnih letih. In ta slovenska zgodba traja še danes. Prvi 2 leti sta florista sodelovala le pri velikonočni okrasitvi, od leta 2013 naprej pa tudi pri božični. Dejstvo je, da pri celotni zgodbi gre zagotovo tukaj največja zahvala veleposlaništvu pri svetem sedežu, ki vsakič znova uredi vso komunikacijo s samim governatoratom in uredi, da mi tudi lahko pridemo in pri tem sodelujemo. Dejstvo je, da je zgodba uspešna izključno zaradi tega dobrega sodelovanja in pa na drugi strani zaradi tako imenovanega strokovnega entuzijazma, ki nas drži po konci in pri tem, da s to zgodbo tudi nadaljujemo in tako predstavljamo stroko na eni strani in pa državo Republiko Slovenijo na drugi. Šegula in Ribič sta učinkovita in hkrati neuradna ambasadorja slovenske gospodarske diplomacije. Vsako leto kot dobavitelja cvetja okrasitve izbereta eno izmed slovenskih florističnih podjetij. Njuno vlogo je prepoznala tudi vsakokratna vlada in tako je orhideje, ki so krasile glavni in stranski oltar ter kriptobazilike svetega Petra, so financiral poseben sklad za promocijo slovenskega gospodarstva v tujini. Letošnja velikonočna krasitev bazilike svetega Petra bo barvita, začenši z prihodom slovenskih orhidej iz Ocean Orchids iz Prekmurja v beli in močni rožnati barvi ter s sponzorstvom Alstromeri podjetja Tesla iz Nizozemske. Hkrati bomo to kombinirali z vrtnicami, nageljni in drugim cvetjem, s
Skratka, vse skupaj bo barvito in povezano z res pestrimi barvami, tudi za dekoracijo izpred bazilike svetega Petra. V velikem tednu je iz Dobrovnika s tovornjakom na ustrezni temperaturi v Vatikan odpotovalo okoli 160 roza orhidej in ravno toliko belih. A letos je prišlo do manjše spremembe. Namreč letos je dekoracija glavnega oltarja popolnoma drugačna. Prvič se pravzaprav obnavljajo Berninijevi stebri, so vsi zakriti, tako da je dekoracija na tleh veliko bolj polna. Imamo posebne cvetličarske gobe, v katere smo vstavili slovenske orhideje iz Prekmurja, Ocean Orchids je sponzoriral te orhideje. In pa zelenje, cvetje, tisto, kar pač damo v cvetličarsko gobo. Sestavljanje cvetličnih aranžmajev v izmeri približno okoli 80 metrov je bilo tudi tokrat kompleksno in je potekalo več dni. Najprej so pripravili podlage, v katere so dali cvetje, ki ni toliko občutljivo, nato pa vse skupaj na veliko soboto prepeljali v baziliko, kjer so dekoracije po dodajanju rezanih slovenskih orhidej tudi dokončali. In nazadnje, kot pika na i, bomo dodali slovenske orhideje, ki smo jih predhodno pripravili kot rezano cvetje. To pomeni, da smo uporabili Floralife in Quick Dip. Quick Dip je kemikalija, v katero najprej pomočimo odrezano steblo orhideje, tako da se vodovodne cevi očistijo, razširijo in orhideje lažje pijejo vodo. Pri krasitvi bazilike so pomagali zaposleni v Vatikanski vrtnariji. Perché da 11 anni ci troviamo qua con i cari colleghi della Slovenia, con Peter, con Sabina, lavoriamo a stretto contatto su quello che è la progettazione, l'allestimento della basilica e tutti gli anni è un'esperienza diversa di crescita e soprattutto di scambio culturale. È un'esperienza molto molto bella e interessante poter lavorare con tutti questi bellissimi fiori in un progetto che comunque è sempre qualcosa di grandioso, è emozionante e per me è anche un'esperienza per crescere anche da un punto di vista di lavoro. Sono contento di condividere l'esperienza con gli amici sloveni e con le amiche nostre sarde, dove ogni anno ci danno una mano nel progetto della Basilica di San Pietro. Ringrazio i sponsor che ci offrono sempre dei stupendi fiori tra Phalaenopsis e questa fantastica astromedia, dove insieme ai colori che noi scegliamo riescono ad abbellire e a rendere stupenda la nostra Basilica di San Pietro. Kakor tudi Andreja Bartol-Bele, študentka na Akademiji cvetja, ki se pripravlja na mednarodni izpit. Zame je to pravzaprav zelo lepa izkušnja, tokrat že tretjič, vsakič je malo drugače. Seveda vsako znanje pride prav, še posebej zato, ker sem tudi učiteljica floristike na kmetijski šoli Grm v Novem mestu. In kar se jaz kot učiteljica naučim, lahko potem prenesem naprej na dijake. Balkon bazilike, z katerega papež Frančišek vernikom podeli blagoslov Urbi et Orbi mestu in svetu, pa so po običaju okrasili nizozemski floristi. Danes bo spremenljivo oblačno s posameznimi plohami, jutri bo zmerno do pretežno oblačno in po večini suho. Več sledi v vremenski napovedi. Danes dopoldne se bo od zahoda delno razjasnilo. Čez dan bo spremenljiva oblačno, spet bo zapihal jugozahodnik. Popoldne bodo nastajale krajevne plohe in posamezne nevihte. Najvišje dnevne temperature bodo od 12 do 18 stopinj. Jutri se bo dopoldne oblačnost od zahoda povečala, čez dan bo zmerno do pretežno oblačno. Predvsem v hribovitih krajih na zahodu bo občasno rahlo deževalo, pihal bo jugozahodnik. Najnižje jutranje temperature bodo od 3 do 8 v zgornje Savski dolini okoli 1, najvišje dnevne od 10 do 17 stopinj. Hvala za vašo pozornost. Toliko zaenkrat z moje strani. Spremljajte nas še naprej. Z vami bom zopet ob 16. uri. Nasvidenje.